Ja, no, kar nekaj smo že slišali v pomenu tistega, kar sem nameravala naprej vprašati našega gosta. Pravzaprav to ravnovesje, ne, za življenjski utrip je tisto, kar si nam sedaj nekako približal kot možnost, ne, da ga dosežemo. In ko smo v tem ravnovesju, častimo stvarstvo in pa seveda tudi dostojanstvo razuma. Ja. Saj imala danes pravzaprav temo, a ne, dostojanstvo razumanja. Ja, lahko še to nekaj glede dostojanstva razuma. Veste, dolgo let, desetletij so nas pripravljali za to manipulacijo, za zlorabo naših osebnosti. Glejte, v srednjem veku, ko mu pravimo mračni srednji vek, je profesor, je učitelj podal študentom teze. Ni jim govoril resnice, ampak jim je podal teze in na koncu je bila vedno disputacija, ognjevita debata, pred katero niti Bog ni bil varen. Takrat so se kresala mnenja. Ne? Kaj se pa zdaj zgodilo? Zdaj pa mi, recimo, če bereš Tomaža Akvinskega, boš prebral ne resnica, ampak boš prebral teza in potem njegovo misel. Zdaj pa na teološki fakulteti kaj učijo to kot resnice in ne dopustijo debate, ampak to ne gre samo za teološko fakulteto, ker je tudi navadna šola postala religija. V cerkvi postavijo pred tebe patra in če hočeš iti k birmi, moraš pravilno ponoviti, kaj ti je on rekel. V šoli pa postavijo pred tebe učitelja in ti, če hočeš petko dobiti, pa če hočeš neke točke dobiti, moraš ponoviti to, kar je on rekel. To je manipulativni pristop. To ni navajene k svobodnemu razmisleku. Poleg tega pa ti z informacijami toliko zapacajo mozak, da ti sploh nimaš možnosti, da boš razmišljal. A je to slučajno? Ne bi rekel, da je to slučajno. Če je bil način poučevanja v srednjem veku, da mu rečemo mraka, ne, mračni, je potem sedaj koncept poučevanja tema, čista tema. In ko greš ti čez leta in leta takšnega odnosa avtoritete do učenca, ko ni možnosti izmenjave mnenj, ko ni možnosti fantazije. V času COVID zapore je moj pranačak, takrat je bil, ne vem, drugi razred ali kateri, so imeli neko matematično operacijo, ki se še v šoli niso učili. Dečko je bil radoveden in je na čisto svoj način pogruntal matematično operacijo. Ampak pri tem pa je odkril 3 aksiome, matematične aksiome. Jaz sem dal to pregled Rudiju Mogetu in Andreju Deteli in oba sta rekla genialno. In oba sta pripisala zraven, upam, da bo imel učitelje, ki bodo spodbujali njegovo inovativnost, njegovo ustvarjalnost. Ne? Ampak učiteljica je pa kaj napisala? Naj ne dela po svoje, ga bom jaz naučila, kaj je prav. Ne? Razumete? To je ta koncept. Jaz ti povem, jaz sem za tebe pater, avtoriteta in ti moraš pravilno ponoviti. Potem sem jaz zadovoljen, ti dam neko, kaj zvem kaj, recimo petko ali pa karkoli. Ne? To je način manipulacije. In potem greš ti čez leta in leta, lahko več kot desetletje, takega načina avtoriteta pravilno ponovi in potem bolj dolgo študiraš, manj si sposoben misliti za lastno glavo. Še več, lahko celo veš, kaj je prav, ampak ti bo avtoriteta rekla, delal boš po protokolu to in ti boš slepo izvrševal. Razumete? A je bilo ta pristop učenja, nazadovanje od srednjega veka zgolj slučaj? Ne. To je bil manipulativni pristop. In mi moramo danes te manipulativne pristope v korenini ozavestiti in povedati, da se pač tako več ne gremo. Zakaj? Ker vidimo rezultat, kaj nas je to pripeljalo. Pred tebe postavi avtoriteto, pred kamero, ne, resnica je samo ena, to so religiozni pristopi. Ne? To je monoteistični religiozni pristop, to ni nobena znanost.
Jaz sem doktoriral na slovenistiki, temeljno za raziskavo je bil znanstveni dvom in iskanje alternativnih misli, da si lahko mislil naprej. Zdaj pa predstavijo pred tebe enega in reče, on je pameten, on je avtoriteta, on ti bo povedal resnico. Če ne verjameš temu, si teoretik zarote, si butast, si škodoželjen, si nevaren. Ampak zakaj hipnotično pademo na take nastavljene avtoritete? Ker so nas na to pripravili čez desetletja izobraževanja. In takšen koncept izobraževanja mimo je škodljiv, je kvaren. Dejansko to je že transhumanizacija na nek način, ne? Ampak na psihološki način. In mi moramo terjati kaj? Svobodo misli. Ne? Mi smo v katekizmu napisan, človek ima dostojanstvo zaradi razuma in svobodne volje. Da pa jaz lahko uporabljam razum, mi pa daj material, da bom jaz imel razum, govori mi teze. Ne? Mi moramo nehati govoriti o resnicah, mi moramo začeti govoriti, ker resnica, če vam jaz rečem, to, kar vam govorim, je samo moja osebna spoznavna resničnost. Če vam bom jaz govoril, resnica je to ideologija, sem manipulant. Tisti, ki vam govori o resnici, je manipulira. Mi lahko govorimo samo o osebnih spoznavnih resničnostih. In ko se bom jaz vedel, da nisem Boga prijel za brado, ker tudi Kristus se je približal človeštvu na človeku dojemljiv način. Ne banalizirajmo temu, ne, zato je beseda Bog ena najbolj zlorabljenih. Ne. Ko bom jaz govoril o osebnih spoznavnih resničnostih, bom zelo radoveden, kaj je vaša osebna spoznavna resničnost. In me bo vaša drugost in drugačnost bogatila, mi bo dejansko pomagala osvobajati mojo misel v nadaljnost. Če boste pa vi nastopili za resnico, pa jaz nastopil za resnico, bova paratala živčna, jaz sem mislil, vi ste butl, vi boste pa mislili, za mene jaz tisti pa zahojen, ne, in kaj, ko bomo šla na volitve, vse smo videli, kaj je bilo. Ne? Ker vsi imajo resnico, pa vsak sebe. Ne, nehajmo, to je tako zahojeno. In mi se moramo prebuditi iz te zahojenosti, ker je ugreznjenost civilizacije. To preprosto pomeni, ne bom več govoril o resnicah, pripovedoval vam bom svoje osebne spoznavne resničnosti. In sem zelo radoveden, kakšne so vaše. In ko nam bodo pred ekrane dali spet nekoga, ki govori narekovajih resnico in nikogar drugega, ne, alternativno mnenje ni dopuščeno, bomo vedeli, da nas flancajo, tako da se kar smrdi in bomo njihovo početje začeli ne jemati resno, ampak ironizirati in se mu fris smejati, ker so zahojeni, ker se mi več tako ne gremo. Ker smo kriza, skozi katero smo šli, nas je že v marsičem prebudila in več tega načina ne bomo dopustili. Sicer ga bojo hoteli, še bolj nas bojo strašili, še bolj nam bojo ponujali edine možne rešitve, še bolj bojo pritiske delali nas, ampak mi smo zdaj te zadeve že pogruntali in se ne bomo dali osamiti in ne bomo govorili, kot oni govorijo. Oni bojo rekli naša resnica, mi bomo pa rekli ne, naša resnica. Ne, mi ne bomo govorili več o resnicah. Mi bomo govorili o dostojanstvu svojega osebnega spoznanja. In bomo iskali tiste, ki so že svobodni in se ne tolčejo z resnicami, ampak govorijo osebne spoznavne resničnosti, zato pa veliko berejo, študirajo, iščejo material, ki ti omogoča misliti. Enoumje je mimo. 2 leti smo ga doživljali, na to so nas pripravili desetletja v sistemu izobraževanja, tudi v cerkvi, ne? Ja. Da bo šel v Birmi pravilno ponovi. Bo prišel škof, pa te bo vprašal, moraš imeti pravilni odgovor. Ja, ampak bomo pa debatirali o teh zadevah, ne? Bomo odprli debato, ne? A bomo dovolili, da otroci začnejo razmišljati? Veste, kak pronicljive misli imajo? Prej omenjeni nečak, ne? Midva ko si napišemo kako čestitko, mi je napisal, naj živi fantazija. Ker v uradnih ustanovah ne sme živeti. Tam mora biti to, kar je pravilno, enoumno, neumno, zahojeno. To so nas pripeljali.
osebne spoznavne resničnosti. A pa če gremo še bolj nazaj, v atensko šolo, kaj je bila veličina učitelja? Veličina učitelja je bila, da je podal samo osnovne temeljna spoznanja. Samo temeljna. Bog ne daj, da jim je pacal mozak z odvečnimi informacijami. Ker potem, pravijo temu možganska brozga, ti preprosto ne moreš, ti zapacajo misel. Temeljna spoznanja, potem pa, tu se še ni pokazala veličina učitelja, to je bila zahteva. Ne preveč, kar je preveč je odveč. Potem pa se je učitelj sprehajal po stebrniku. Zakaj se je sprehajal po stebrniku? Zdaj pravijo nevroznanstveniki, ja, ko hodimo, so miselni procesi bolj učinkoviti. Ja, pa zakaj pa preheftamo otroke na stol, pa mora biti primer, pa jih šopamo kot purane pred zakolom z popolnoma odvečnimi informacijami. Čujte, jaz sem doktoriral slovenistika, ampak jaz ne bi naredil osnovne šole pri slovenščini. Ker da ti lahko misliš naprej, ne rabi samo orodje, ne pa da mi nekdo zapaca, da bi si mi zapolnil. Najhujše pa kaj je pesnik mislil. Včasih so filozofi vedeli, kar so napisali, so vedeli, da mora dati misliti. Ne, da se bojo oni rekli, da bojo ljudje, ko bojo brali to je resnica. Filozof je moral napisati misel tako, da je dal misliti. Pesnik pa je napisal verš tako, da je prebudil tebe v čutenju, v sočutju, v zaznavnosti. Pri slovenščini ni vprašanje, kaj je pesnik mislil, ampak kaj je v tebi prebudil ta vers. To je temeljno. Pa kdaj se je rodil, kdaj je umrl, pa katera dela je napisal, pa se to, mislim, pa kaj mi pacaš mozak s temi informacijami. Naredi slovenščino za užitek, ne pa za moro. Jaz sem imel po večini zelo dobre pedagoge, to jim moram dati velik poklon, ker so dejansko prerasli ta kalup in so po večini me osvobajali, tako da moram dati, veste, res globok poklon. Atenska šola, ja. Pa so se pa sprehajali po stebrniku. Zakaj po stebrniku? Ne samo zato, ker so miselni procesi, bi rekel, bolj učinkoviti, ampak preprosto zato, ker so stebri predstavljali temeljna spoznanja. Ampak veličina stebrnika je bila čim večji horizont. To je bil, mojster je bil tisti arhitekt, tisti gradbinec, ki je lahko naredil med stebri čim večji horizont. In učitelj se je vrednotil potem, da je zastavljal vprašanja tako, Bog ne daj, da bi zastavil vprašanje tako, da bi učenec moral ponoviti, kaj je pravilno. To ni bil vrednoten učitelj, ampak je moral postaviti vprašanje tako, da je učenec na podlagi podatkov lahko razmišljal naprej s svojo glavo. In takrat je učitelj lahko osebno zaznal učenca, njegovo usmeritev, vedel je, kaj ga mora dodatno podpreti, kako bo z vprašanji dodatno izval njegov razmislek. Ker ni bistveno tisto, kar ti našopajo v glavo, ampak je bistveno tisto, kako te vprašajo, da na podlagi tega ti razmišljaš naprej. To je bistveno.